En lep pozdrav. Danes bova z Mojco govorile o alergijah in intolerancah. Tako da, če si za, lahko začneva. Evo, greva. Kakšna je razlika med alergijo in intoleranco? To je tako najbolj pogosto vprašanje, ki velikrat mešamo, da to ena in ista stvar, pa ni. Ni, je bistvena razlika. Simptomi so pa lahko skoraj isti. Okay. A ne? Ampak, če imaš ti intoleranco, potem imaš ena protitelesa v telesu, ali pa jih mogoče tudi nimaš, ali pa ti manjka kakšnega encima. Če imaš pa alergijo, potem ti pa alergolog izmeri vrednost protiteles, ki se jim reče IgE. To je glavna razlika. Tako, lahko imaš pa zelo podobne simptome. Aha, okay. A kako vemo, kdaj smo na neko hrano alergični oziroma intolerantni? Kakšni so ti simptomi? Kaj so tisti neki tipični glavni simptomi, po katerem jih vemo, da nekaj ni okej? Okay. Odvisno, zakaj spet se gre. Ne? Lahko ti je slabo, lahko ima srbečico, lahko težko dihaš. Okay. Ampak nekako rečemo, da pri alergijah se pojavi simptom prej kot pri intoleranci. Aha. Ampak to je spet, to je ugibanje. Ne? To je zelo različno pri posameznikih. Torej, v bistvu ni nekih velik raziskav, ki bi točno določil neko, ne? Da bi točno vedli. Ne, gre za to, da pri alergijah pravzaprav ne vemo, zakaj se začnejo, tudi ne vemo, zakaj kar izvenijo včasih. Ja. Lahko sicer izmerimo, da je neka alergijska reakcija, tudi terapije nekatere so zelo učinkovite, okay. Ampak pri intolerancah so pa lahko simptomi zelo podobni, ampak zdravnik bo rekel, jaz ti nisem nič zmeril, ker so druga protitelesa, ali jih pa včasih tudi ni, lahko je samo skupek enih dejavnikov, ki nam ne odgovarjajo in potem temu rečemo intoleranca, tako da je kar precej zmedeno, zato pa je pomembno, da človek posluša sebe, da opazuje, kakšno je njegovo stanje zdaj oziroma drugačno, potem, ko nekaj poje, ko je spostavljen nekemu, nekim stvarem iz okolja. Ne? Lahko pa recimo ti samo primankuje encima za presnovo laktoze, pa pač je to intoleranca. Torej so v bistvu vzroki lahko različni tako, teh težav. Zelo različni. Katerih prehranskih alergij pa največ? Če se največ pojavlja? No, največ je rašidov, se pravi, da imamo alergijo na rašide, to so lahko res hude, smrtne, nekateri recimo, mogoče imel že kdo, da naši, ki nas spremljajo, ne, gledalcev, mogoče že kako izkušnjo, da so na letalu prosili, da ne jejo rašidov, ker je lahko kdo s tako močno alergijo, da se lahko pade v šok, če samo delci, ki so v zraku pridejo. Tako. Teda v bistvu to, kakere so še pa druge stvari, hrana, na katere tako, so? Se pravi, lupinasto sadje, se pravi oreščki, potem morski sadeži, potem laktoza, gluten seveda, žveplo, naprimer v belem vinu, a ne, je lahko ojačevalci vkusa, mononatrioglutaminat, se pravi, različne stvari so. So pa nekatere tudi z zakoni predpisani alergeni, ki morajo biti navedeni na deklaracijah. Deklaracija, tako. Potem, ja. Zdaj v bistvu v gostilah ne moš imeti alergene pri... Tako, zelena, naprimer, je tam še izpostavljena. Kaj pa so alergeni in kako telo reagira na nje? Zdaj, alergen je vedno neka snov iz okolja in je vedno beljakovina. Aha, torej, telo vedno odreagira na neko beljakovino. To ne pomeni, da odreagira na meso, ne? Ker imamo beljakovino tudi v solati, recimo. Posod je. Tako, vse posod. Torej, telo odreagira na to beljakovino in je to neka napaka imunskega sistema in prepozna to beljakovino kot nam nevarno. Okay. In potem sproži te procese oziroma pač odzive in se telo odzove kot na nevarnost, na ta tujek. Ja. V katerih življenjskih obdobjih pa se največkrat pojavljajo te alergije in intolerance? Ja, največ je pri otročkih. Nekje do 6. leta počasi izvenijo. To je v bistvu z rojstvom že... Tako, ali pa ko pridejo pač v stik z rojstvom, ko pridejo v stik z okoljem, recimo s prvo hrano in tako. Ja. Ne? Potem pa to počasi izveni, nekako ocenjujemo na 6% otrok ne bi imeli neke alergije. In pa seveda nekateri odrasli, ne? Potem še vedno imajo nekje 2% recimo v populaciji izmerimo, čeprav raste, ne? Stop, mislim, če dalje več ljudi, ki imajo alergije. Aha, bolj kasneje ali že od rojstva naprej? Spravi, od rojstva naprej se potem zmanjša, potem se pa kar pojavi v različnih obdobjih. Recimo, ne vem zakaj, ne? Tako, lahko si v nekem, recimo, da v nekem časovnem obdobju bolj obremenjen, bolj recimo, ne vem, moči šel pomagati babici, ko si travo, pa si bil potem več v stiku s tem, pa te to mogoče, a ne, je to sprožilo nek odziv, lahko evo, zanosiš, pa to sproži nek odziv, lahko zboliš, pa je to neka pridružena bolezen, veliko stres, razlogov. Stres, absolutno. Tako. In tega, zdaj več kot časih, se mi zdi pa itak, ne, posledica tega. Kaj so antihistaminiki? No, najprej, ko slišimo to besedo, pomislimo na tabletko, ko jo dobiš, a ne, če ti z nosa teče. Ja, ali pa, imaš neka zdravila. Zdravila, pač. Tako. Spravo, antihistaminik je snov, ki preprečuje delovanje histamina. Histamin je pa tista snov, ki sproži vnetni odziv v telesu. Ja, okay. Torej, pomaga nama, ne, da nijemo simptomov, recimo senenega nahoda ali pa pač nekih spomladanskih alergij, na primer. Kaj pa te, na primer, alergije, ko so na cvetni prah ali pa na sonce, to v bistvu isto spada pod ta...
segment alergij, ki se pač pojavijo, ki zvem, da pač nisem nobene alergije na nič, na hrano, pa to, ampak ko sem pa na soncu, sem pa nem pikice naredijo. To je v bistvu ista... Tako. A mislim, ne, gre seveda za različne odzive mislim, telesa, ampak seveda, pač telo se odzove... Mislim, trebiš imeti samo na hrano, lahko v bistvu si tudi... Na mnogo stvari, ja, tako. Ja, lahko je na hrano, ali spravi lahko na nekaj, kar vdihaš, lahko ja. Nekaj pride v stik s kožo. Kozmetika, velika izzove. V bistvu ful enih dejavnikov okoli nas... Včasih se hecamo, da smo alergični na kako osebo. Ja, ja, ja. Imamo kako situacijo, pa mi mordičico. Ali, to je mogoče. Ali si lahko proti alergijam pomagamo na naraven način, ali so v bistvu sam antihistaminiki tisti, s katerimi si lahko? Mislim, lahko. Zdaj, verjetno je najbolj učinkovito, če se izogibamo alergenom. To je najboljša. Ne? Se pravi, pač ne greš ven takrat, ko neki cveti, čeprav realno gledano zame, ki imam močne alergije spomladi, a ne? Ja. Je pač to nemogoče, ko bom zaprta v hiši. Ja, itak, ja, zdaj, kaj zelo pomaga? Pranje las, pranje posteljnine, bolj pogosto izpiranje nosne votline, zato da pač ne nosiš teh alergenov v seboj. Potem razni preparati, recimo iz ameriškega slamnika, vse to lahko pomaga, lahko pa tudi ne. Odvisno spet, kaj imaš verjetno. Ne? Odvisno, kaj imaš, kako se tvoje telo na to odziva, se pravi, kakšno terapijo boš naredil, kdaj jo boš začel. Obstajajo pa pri zdravnikih, obstajajo pač neke dobre imunoterapije, ki spet pri enih bolj pomagajo, pri enih manj. Pa lahko v bistvu vse te alergije pa intolerance testiraš, mislim, pri zdravniku, na kak način? Alergije vsekakor lahko, ne, merimo pač proti telesa, IgE, intolerance pa tako, včasih delajo, se delajo testi, intolerančni testi, ker se meri proti telesa IgG. Okay. Gre pa v bistvu za nek rezultat, s katerim v resnici ne vemo, kaj bi počeli. Okay. Sprej, ta proti telesa kažejo na odziv telesa na neko snov, ampak velikrat ni zraven simptomov, tako da ne vemo čisto točno, kaj to pomeni. Yeah. In če si ti narediš ta test danes ali pa jutri, imaš lahko popolnoma različne rezultate. Odvisno tudi, kaj si prejedla, tako da to so v bistvu tako nezanesljivi testi. Jaz jih uporabljam samo in izključno v enem primeru in to je, če prije k meni klient, ki ima neke težave. Ko smo vse s hrano, vse, kar smo lahko naredili, smo že naredili s hrano, so simptomi še koristi, je šel v zdravniku, so ugotovili, da ni nobenih alergij. Potem v tem primeru pride ta test za intoleranco, se pravi, je na mestu, ker takrat mogoče bode kaj v oči, kar ne bi nikoli pomislili. Yeah. A ne? In potem rečemo, gremo probati, če to. In če pomaga, pol je rat, ali če ne pomaga, potem... Ja, kaj jaz vem, da sem šla enkrat na, to, na ta test, ko ti v bistvu, če vzamejo kri in potem za vso hrano ti v bistvu napišejo. In potem sem bila tako, oh, shit, jaz pol stvari ne spem jeste. Ne, ne. Ne, sploh ne. Sej, nima sim, zato pa je zelo... Zdaj smo ljudje v sodobnem času malo podvrženi k temu, da bomo kar se teste delali, ker me zanima, ne. Ampak če nima simptomov, je to... To je brez veze. Ja, v veliki meri. Če sem rekla, da ker me zanima, ne, pač ne, iz firpca, ne. Se pol malo prilagodiš lahko, veš, tiste, mogoče enih malo več tistih, ki nimaš tistih malo manj, ampak ja, sej, če pač nimaš dobenih simptomov nekaj... Čemu? Če niti ne veš, ne veš, kaj ta številka pravzaprav pomeni, pomeni v rdeča črtica. Tiste ne so, vemo, ja, ne vemo, kaj to pomeni. Pa je na malo manj rdeča, tiste tako. Bolj, ja, pač. Je pa zanimivo, kako se lahko v bistvu, mislim, na kak način to slogo gotovijo, to meni tako fascinantno. Ali lahko alergije in intolerance izvenijo? Lahko, ne vemo. Tako jih pride, pač lahko grejo. Tako, ne? Tako. Jaz sem ful velika, sem za intoleranco, pač mislim za laktozo. Je bilo tako, da enki čas, že sama sem imela, da nekaj časa mi sploh ni pasala, mi je vedno ful, treba obolevo napihnjena, sem bila, pa kar izvenela. Pa sem malo zmanjšala, pa sem malo nazaj zaprobala, pa je bilo čisto ok. Ja. Ful veliko takih primerov sem slišala, ta se mi zdi ful zanimiv. To je precej zanimiv. Tudi velikrat ljudi, ljudje, narobe, recimo mislijo, da imajo intoleranco, v bistvu pa sam preveč nečesa pojejo. Ja. Če ti poješ kilo belega kruha, boš napihnjen, ne glede na to, pač boš napihnjen tako, in to nimaš pol intolerance na glutena. Ja. Ali pa recimo mleka, sej tuta, ne? Če v odrasli dobi spiješ liter mleka ali pa ne vem, velik sladoleda, sigurno bo neka reakcija. Bo neka reakcija na to. Kakšna pa razlika med intoleranco in alergijo na gluten oziroma celiakija? Okay, to je pa ful pomembno. Ne? Se pravi, kadar imamo mi, spet, simptomi so lahko zelo podobni. Se pravi, mi se lahko počutimo zelo slabo, imamo drisko, hujšamo in tako naprej. Ampak razlika je pa zelo velika. Ne? Če imamo mi intoleranco na gluten, pomeni pač, da imamo te neke simptome. Če imamo pa mi celiakijo, je pa to resna bolezen, kjer razpadajo črevesne celice. In tukaj je res, recimo v Sava hotelih, s katerimi sodelujem, kadar mi dobimo goste, ki imajo celiakijo, to se naredi tako, da se en del kuhinje popolnoma loči, se ga spuca popolnoma, ves pribor, vse deske, nove deske, torej da ni
pikice glutena nikjer in se hrana potem za te ljudi pripravlja samo na tistem odseku in samo en kuhar je za njih zadolžen in to je skrajno resno, ker je pač zelo resna bolezen. Yeah. A ne, in če si ti malo napihnem po kilu, kili kruha, pač nisi intoleranten na gluten, lahko pa, a ne, če pač vidiš, da te kos kruha napihne, pa lahko pa, da si. Ampak potem samo pomeni, da je treba se prilagoditi količino. In pri glutenu bi posebej izpostavila, no, ljudje bolj pogosto mislijo, da so, kot so dejansko, ker je kruh malo na slabem glasu. In s tem, ko oni izločijo cel spektr živil, ki vsebujejo gluten, ven iz svoje prehrane, s tem izločijo tudi ogromno vitaminov in mineralov. In jaz bi to toplo odsvetovala. Ja, torej, ko zdaj popularno, jaz pa ne bom glutenskih stvari jedo, to slaba se ideja. Osvetuje. Ja. Res slaba ideja. Ne? Spravo, treba jesti raznoliko in pa pogledati cel dan, kaj ješ. Ker če ti zvečer poješ dva kosa kruha in si napihne, ne mogoče razlog, da ker čez dan nisi nič pametnega pojedo. Ni vedno to, ja. Da v bistvu, če nimamo težav, se ne izogibamo potem brez na vsak način gluteno. Kakšni so pa simptomi intolerance na laktozo? No, lahko so podobni glutenu, se pravi, lahko je napihnjenost, lahko je driska, lahko je slabost. Gre pa pri intoleranci na laktozo za to, da nam primankuje encima za razgradnjo sladkorja. Laktoze, ne? Torej laktaza je encim, laktoza je sladkor in pač to tega nam primankuje in potem pač ne moremo prebaviti tega mlečnega sladkorja. Zakaj je pa tako veliko odraslih, ne more živati mlečnih izdelkov, medtem ko otroci s tem nima, na primer, problema? Gre za to, da ko smo zelo mehni, smo navajeni jesti mleko, ker se dojimo pri mamicah ponovadi, in je potem pač je naše telo temu prilagojeno. No, včasih pa kdo reče, ja, kak je zdaj to se narobe s tem svetom, zdaj noben več mleka ne more, to si kar ljudje nekaj izmišljujejo. Ne? Yeah. V bistvu gre pa ravno obratno. Spravi, tisti, ki lahko uživamo mleko, imamo gensko mutacijo. Torej, mi smo mutanti. Okay? Spravi, večina sveta ne more uživati mleka in to je naravno tako. Potem so pa nekatera ljudstva iz Afrike, pa mi podalpski narodi in tako, smo pač tradicionalno uživali toliko veliko mleka, a ne pa severnjaki tudi kar toliko veliko mleka, da se nam je ta genska mutacija pač razvila in mi smo sposobni presnavljati laktozo. Tako. Večino sveta pa ne. Torej, mi, ki lahko, mi smo posebnost. Ne, uniko ne more. Uniko ne morejo so pač navadni ljudje. Ja, navadni. Kaj pa misliš pač v tem, ko imaš zdaj to kajnih izdelkov brez laktoze? Ja. Nič posebnega, se pravi, to, da je pač bolj sladko, ne pomeni, da se sladkor dodaja, ampak ko laktoza razpade na dva sladkorja, ki sta v osnovi bolj sladka od laktoze. Torej, nič hudega, če ima kdo rad sladek okus ali pa bolj sladko mleko, lahko to mleko pač brez težav pije. Pač je predprebavljeno. Lažje potem bi se zaprebavljati. To pomeni. Tako. Okay. In zdaj pa gremaš malo na uporabo aditivov. Če ima uporaba aditivov v hrani, kako vpliva na težave z alergijami in intolerancami? Ja, seveda, se pravi, težko je to, se pravi, točno dokazati, ampak v eni, mislim, literaturi sem zasledila, da je tudi do 70% se domeva, ne, da je vseh težav s to prehrano, ki jo zdaj jemo, da je razlog za to v aditivih. Kaj pa so moči, nam sam poveš, aditivi imamo za tiste gledalce, kaj ne vejo? Ja, aditivi so vse, kar dodamo, recimo, to so razna gostila, pa barvila, pa večevalci okusov, recimo mononatrijev glutaminat je znan, aspartam je eno tako sladilo, na katerega smo lahko alergični ali pa intolerantni, žveplo, kot smo prej omenile. Ne? Potem razna ta gostila, da naredijo, se pravi, hrano bolj puhasto, mehko, kremasto, ne? To je tudi. Pri barvilih posebej bi poudarila, se pravi, sploh pri hrani, pri otročkih, ko imamo, mislim, za otroke ponovadi proizvajalci delajo hrano, ki je fulpisana, ne? Je oranžna, pa zelena, rdeča in tako. No, ta veliko teh aditivov pride z opozorilom, da povzroča motnjo pozornosti, veliko, treba je zelo natančno prebrati deklaracijo. Okay. Jaz bi se, za otroke bi se, če že mi kdaj spijemo, kako ne vem, živo oranžno pijačo, ne? Noč hudega. Ampak za otročke bi se res izogibalo, se pravi, vseh aditivov, kolikor stvari. So pa itak, mora biti označeni po zakonu na deklaracijah. Tako, ampak mora to človek znati prebrati. Prebrati, vedno. Pa pač to je tako nadrobno napisano, da je tudi pač moraš malo volje imeti, ne? Da boš ti za to bral, pa v trgovini si vzel čas za to. Pa to v bistvu, mi smo lahko pol alergični, naprimer, samo na aditive. Na določen aditiv, na primer. Tako, alergični smo lahko na vsako stvar, ki vsebuje neko beljakovino, ki jo naše telo prepozna kot nek tujek. To je to, kar se tiče alergije. Mislim, absolutno smo lahko. Ne? Intolerantni, a ne? Je pa sam pomeni, da bo naše telo neprijetno odreagiral na nekaj točno. Tako. Ja. Bo je pa druga proti telesa in to je potem tudi pač bistvena razlika, ki jo zdravniki določajo. Ja, v bistvu pol alergija, pol neka
te težja oblika, naprimer, recimo, če gledamo, tako, ja, če bi lahko razvrstili po nekem vrstnem redu. Ok, jaz sem mišla do konca vprašanja, smo še kaj pozabili, ste kaj spomniš? Alergija, kaj pa vem, mogoče je zelo pomembno, da gledamo, ko razmišljamo o alergiji, da gledamo na celo telo, se pravi, da se dovolj gibamo, da smo na svežem zraku, da dihamo svež zrak, pa mogoče tudi, da nismo glih obsedeni s čistočo. Okay, aha, nekaj, ja, je, ena od teorije, da je pač vse več in več alergij, ravno zato, ker pač se čistimo vse antibakterijsko, sploh zdaj, v času epidemije, ja. Ne je bilo polno tega razkuževanja. Nisem proti razkuževanju, ne sploh, če smo v času epidemije, ampak pač je treba tukaj mogoče malo zdravo pamet uporabiti, da naš telo, spravi telo dojenčka, ko ga spravimo na svet, mora priti v stik z različnimi stvarmi in se mora imunski sistem pravilno na to naučiti odzivati. Ne. Ja, če ne bo itak, imaš slabši imunski sistem, če nisi navajen vse te. Kar nas obdaja. Ja. Vse jaz poznajem primere, ko je res bila, ko je bila mala, so je res čisto, vse čisto, dobeni bakterij, skozi je pucalo, meni je bilo to tak, in zdaj pa skozi, polno nekih alergij, slabi imunski sistem, pa še v bistvu tako s tem ful škodujemo. Ne, ni to nujno, ne? Ni nujno, ni ampak nujno, ja, to ampak je bil tak primer, ko ga poznam. Naprimer. En zanimiv primer iz zgodovine je, ko so prišli, spravi, v 15. stoletju Evropejci v Ameriko, ne, se domeva, da je zaradi teh normalnih pač bolezni, ki smo jih mi imela, ne, da je umrl 95% prebivalstva v Severni in Južni Ameriki. 95%. Spravi, iztrebili smo Severno in Južno Ameriko s svojimi bolezni, ker pač imunski sistem ni bil navajen, ni bil tako teh smrten za njih. Ja, zanimivo. Ja. Ok, bo pa lahko na tem mestu zaključma, ni glih najbolj pozitiven zaključek, ampak ok, jaz mislim, da če imate kakor še nekoli drugo vprašanje, še lahko napišite v spodi, pa bomo z veseljem odgovorili na knjigo. Bova. Ok, čau. Čau.